Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v letošnji prvi oddaji. Župani posavskih občin so že tradicionalno pripravili skupno tiskovno konferenco, ki so jo tokrat gostili v brežiški občini, natančneje v Dobovi. Posavski župani so se ozrli na delo v preteklem letu, predstavili pa so tudi bodoče načrte in želje. Moram reči, da je že dolgoletna tradicija v Posavju, da se na začetku leta vse občine predstavimo novinarjem. Vsakih 6 let se zamenjamo, oziroma prej, dokler so bile 4 občine, vsake 4 leta. Danes smo gostitelji občina Brežice, tu v Dobovi, na začetku naše občine, oziroma v vstopu, ki je zadnje leta izjemno obremenjena tudi z migranti in z ostalimi stvarmi. Predvsem pa je namen, da informiramo naše novinarje in pa so javnost o tem, kaj smo naredili do sedaj, predvsem kakšni so načrti, in pa da še kaj neformalnega rečemo med seboj in pa da kažemo s tem, da smo v Posavju povezani in da skupaj sodelujemo na vseh področjih. V ponedeljek 26. decembra 2023 je v Kulturnem domu Krško potekala osrednja posavska slovesnost ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Slavnostni govornik Borut Pahor je delil svoje misli o pomembnosti enotnosti in dialoga, ki sta oblikovala našo narodno identiteto pred 33 leti. Župan mestne občine Krško Janez Kerin pa je poudaril pomen svobode in miru v današnjem svetu. 3 dni in 33 let nazaj, 23. decembra 1990, je bil v Sloveniji plebiscit. Ko je postalo jasno, da je bila izjemna udeležba in da je velika, velika večina glasovala za samostojno in neodvisno državo, Republiko Slovenijo, je spodaj v kletnih prostorih Cankarjevega doma nestor slovenske države, dr. Pučnik, izjavil: Jugoslavije ni več, Jugoslavije ni več, zdaj gre za Slovenijo. 3 dni kasneje smo se delegatke in delegati Bučarjeve skupščine sešli na izredni seji v veliki dvorani Republiške skupščine, ki je danes dvorana Državnega zbora. Vsi trije zbori skupščine so se sešli zato, da bi ugotovili uradne rezultate plebiscita. Spomnim se, da je bila dvorana nabito polna. V prvi vrsti so sedeli visoki gostje, državni vrh, poslanke in poslanci, delegatke in delegati takratne skupščine, zgoraj na vrtnih prostorih pa navdušeno občinstvo. Pred nas je v nekem trenutku stopil dr. France Bučar in prebral najprej rezultat, ki je vel iz uradnega zapisnika Državne volilne komisije. Plebiscita se je udeležilo 93% in nekaj več ljudi, 95% vseh nas je glasovalo za neodvisno in samostojno Republiko Slovenijo. Spoštovani, ne pozabimo, da še zdaleč ni samoumevno, da živimo svobodno in v miru. Na to nas vsakodnevno opozarjajo novice o vojni v Ukrajini, na Bližnjem vzhodu, o strelskem pokolu na Univerzi v Pragi. Kljub temu pa sem prepričan, da lahko z medsebojnim spoštovanjem, sodelovanjem in solidarnostjo v prihodnje dosežemo in uresničimo veliko začrtanih poti, veliko naših sanj. Te so vedno dovoljene in nihče nam jih ne more vzeti. V sredo 20. decembra 2023 ob 11. uri je na letališču v Cerkljah ob Krki potekala slovesnost o prihodu prvega taktičnega transportnega letala C-27J Spartan. Slovesnosti so se udeležili minister za obrambo Marjan Šarec, člani odbora za obrambo Državnega zbora Republike Slovenije, predstavniki italijanskega ministrstva za obrambo, predstavnik veleposlaništva Italijanske republike v Republiki Sloveniji, namestnik načelnika generalštaba Slovenske vojske brigadir Franc Koračin, predstavniki podjetja Leonardo in lokalnih skupnosti ter drugi gostje. Dan za slovensko vojaško letalstvo prav poseben dan. Saj po dolgem času v flotu letal in helikopterjev sprejemamo novo transportno letalo Spartan C-27J. Slovenci imamo bogato vojaško letalsko tradicijo.
vojaško letalstvo v samostojni državi pa dobrih 30 let, na katero smo lahko ponosni. Ponosni smo na vsako letalo, ki nosi slovenske barve in na vsakega posameznika, ki se zavezuje k varnosti naše domovine. Naše delo ne zahteva samo izjemno znanje o letalski tehnologiji, ampak tudi neomajno zvestobo in odločnost do zaščite naših državljank in državljanov, kar dokazujemo iz dneva v dan, ko zagotavljamo prevoze poškodovanih in obolelih oseb, ter nemudoma priletimo na pomoč ob naravnih nesrečah. To letalo upajmo, da ne bo dolgo samevalo, ampak se mu bo malo pridružilo še drugo tovrstno letalo in s tem bo flota še bogatejša in bomo lahko rekli, da slovenska vojska in Slovenija ima transportne zmogljivosti, ki jih potrebuje in ki si jih tudi zasluži. S takšno zmogljivostjo smo postali samozadostni pri izvajanju mnogih nalog, za katere smo bili do sedaj odvisni od drugih. Za izvajanje dodeljenih nalog pa moramo zagotoviti visoko raven pripravljenosti naših pripadnic in pripadnikov ter slediti tehnološkim napredkom, ki od nas zahtevajo stalno prilagajanje in nenehno usposabljanje naših ekip. Zato v 15. polku vojaškega letalstva nenehno strmimo k pridobitvam novih tehnologij in skrbimo za izobraževanje posameznikov. Razvoj gre naprej in če želimo pridobiti nov kader, če želimo končno slovensko vojsko postaviti na mesto, ki ji pripada, potem moramo nujno vlagati v raziskave in razvoj in predvsem tudi v domače znanje. In domače znanje je tisto, ki ga bomo tudi uporabili, na primer pri brezpilotnih letalnikih, pri oborožitvenih postajah, pri premakljivih bazah in vse to bo tudi namenjeno tako vojaški, kot tudi civilni rabi. Slovenska vojska je zavezana svojemu poslanstvu, to je obramba domovine, znotraj kolektivne obrambe in tudi na svojem ozemlju, hkrati pa je zavezana svojim državljankam in državljanom, in to poslanstvo bo lahko izpolnjevala le z moderno opremo in modernimi sredstvi. Zato naj bo to letalo znamenje, da je slovenska vojska pripravljena to izvajati tudi v prihodnje, tako kot je letos ob vseh ujmah bila skoraj prva na terenu, skoraj v prvih urah. In 15. polk slovenskega vojaškega letalstva je rešil nešteto življenj. In zato smo lahko hvaležni in zato lahko vsako pridobitev, ki jo sprejemamo v slovensko vojsko, še toliko bolj pozdravimo in ko bomo lahko čez nekaj časa v Sloveniji pozdravili tudi 6 novih najmodernejših helikopterjev, za katere smo podpisali pogodbo z istim proizvajalcem kot danes Spartan, se pravi s proizvajalcem Leonardo in ob pomoči Italijanske republike s sporazumom vlada vladi, takrat bomo lahko rekli, da smo še bolj pripravljeni in da državljanke in državljani lahko še bolj mirno spijo, kajti gre za vrhunsko tehnologijo, kakršne doslej nismo bili vajeni. Martin Krpan, dobrodošel doma, kot 40. član flote slovenskega vojaškega letalstva. Naj te tvoje krila varno nosijo skozi naše modro nebo in širše, z željo, da je število vzletov vedno enako število pristankov. Srečno, Martin Krpan. Letalska policijska enota igra pomembno vlogo pri iskanju pogrešenih oseb, zagotavljanju varnosti na javnih prireditvah, lovljenju kriminalcev, nadzoru državnih meja in prometa ter izvajanje kriminalističnih operacij. Poleg teh poznanih policijskih nalog pa enota opravlja tudi druga nepogrešljiva dela. Je ključen element pri zagotavljanju naše javne varnosti in zaščite, reševanja ter pomoči. Takrat letalska policijska enota rešuje življenja in varuje premoženje.
kar štirje člani letalske enote prihajajo iz Posavja. V današnji in v prihodnjih oddajah bomo podrobneje predstavili Tanjo Novak, Dejana Kinka, Igorja Žrinškega in Jožeta Zorka ter njihove zanimive izkušnje. Danes smo v hangarju letalske policijske enote in z nami je Tanja Novak. Živjo. Zdravo. Ste pilotka. Tako, koliko let že? Tle v letalski policijski bo zdaj 19 let. 19 let. Ja. V teh 19 letih torej ste leteli že kar nekajkrat. In kater polet vam je mogoče do zdaj najbolj ostal v spominu? Vprašanje. Vsak polet je malo za sebe. So poleti, ki se jih spomniš z nekaj dobrega, recimo z kakih rešovanj, ker je si zapomniš, ne vem, mogoče obraze ljudi, ki so veseli, ki si jim pomagal, so tudi leti, ki so kake slabe izkušnje, mogoče kaka tehnična težava, v bistvu ti vsak na nek način ostane. So pa tudi, seveda, vseh si pa nikakor ne moreš zapomniti. Zdaj, v zadnjem času je bilo tak ali tak rešovanje na poplavah, tako da to je bila neka posebna izkušnja, ki jo bomo zelo težko vsi pozabili, sicer na koncu lepa z lepim razpletom, ampak tisto občutek, ki si priletel tam, ki si videl ljudi v stiski, prestrašene obraze v helikopterju, ti s tistim res pomagati, tako da to bo kar težko pozabiti. Ja, je pa vsak let, pač, zaradi kaj dobrega, zaradi kaj slabega ti ostane v spominu. Ja. Ja, letošnje poletje je res, mislim, da cela Slovenija spremljala vaše delo. Vsi smo navijali za vas, če tako rečemo. Ampak sicer pa mogoče niti ne vemo, kaj točno počnete, ne, v letalski policijski enoti. Torej, rešujete ljudi v primeru recimo naravnih nesreč. Kaj pa še sicer? Ja, zdaj zadnji dve leti sta bili res smo svojo prepoznavnost, ker so nas ljudje spoznali v celi Sloveniji glih zaradi teh naravnih nesreč. Leto za reševanje v poplavah, lansko leto gašenje na Krasu. Ni bilo samo gašenje, bilo je tudi z helikopterem, z evrokopterem, ki ima kamero. Smo recimo gledali, če so kje, smo bili skos nad drugimi helikopteri, nad požariščem in smo gledali recimo, če kje tli, ki se požare, tista temperatura, ki predno bi zagorel, se spoh še ni videli s prostimi očmi, mi smo pa s kamero lahko videli, razporejali, z nami je letel tudi gasilci, razporejil ekipe, kam se morajo preusmeriti, recimo to je iz zadnjih dveh let drugače, pa naše običajno delo je pa seveda, ker smo letalska policijska, je naše delo policijsko, razne iskalne akcije, se pravi iskanje pogrešanih ljudi v kakšna policijsko delo, se pravi, če kakšni ropi, potem so to nadzor prometa, izravnalni ukrepi, se pravi delo ob meji, čist policijska delo s drugimi enotami policije. Potem so pa še naše humanitarne naloge, je pa trenutno gorsko reševanje, si delimo z vojsko, delali smo pa tudi že v prejšnjih letih nujno medicinsko pomoč, prvo za dojenčkov inkubatorjih, premestitve iz bolnice v bolnice, tako da je zelo širok spekter, ne samo policijski, niti ne samo humanitarni, glede zaradi tega je to delo tako zanimivo, ker en dan si v enem, drug dan si v drugem. Vsak dan nekaj novega. Ni toliko novega, novi so ljudje, novo so lokacije, kam gremo, delo se pač so takšne, ne? Ampak ja, vsak je pa nek drugače, še ni po nekem urniku, po neki ruti stalno isti. Zdaj, marsikdo, ne, oziroma večina ljudi ve, kakšen je občutek, ko se vozimo z avtom, pa recimo z vlakom, pa avtobusom. Marsikomu je tudi poznano občutek pri vzletu letala, ne? Kako je pa to v helikopterju, zdaj, če primerjamo recimo ta prevozna sredstva. Torej, kakšen je občutek, ko helikopter vzleta, ko pristane, kakšen je občutek v zraku? Dobro, zdaj občutek. Jaz
Helikopter jemljem sicer zelo rada letim, tudi helikopter mi je tudi, tudi moja želja bila od začetka v bistvu moje karijere. Pa to. Helikopter je delovni stroj. Dober občutek pri helikopterju je to, ker lahko se ustaviš v zraku, ker lahko zalebdiš in na ta način pomagaš. To je nek poseben občutek, ki ga recimo z letalom nimaš. Samo udobje, občutek letenja je v letalu dosti bolj miren, tukaj je vse in bolj glasno in se bolj trese, ampak je glih čar tega, ker se lahko staviš, ker lahko pomagaš, si lahko na miru, lahko si nižje recimo tudi v kakšnih, za kakšno iskanje se včasih moramo zelo nizko spustiti, kar se spet z letalom ne moreš, pri letalu moraš ohranjati isto hitrost, tukaj si lahko počasen, tako da je ta razlika, ne, in jaz bi pač rekla, da je super občutek, ne, ampak vsak ima svoje uči, ne? Je pa to res zadelati, z letalom ne moreš te stvari. Si pa hitrejši z letalom iz enega letališča na drug, kot pa s helikopterjem, ne? Tako da so plusi pa minusi. Vi ste pa že od nekdaj torej vedeli, da helikopter bo vaše sredstvo. Čisto od nekdaj moja bila to pravzaprav otroška želja, da bi letela, mogoče je bilo glih pač iz kraja, ki prihajam se noga, je bilo pač prisotnost letal več v zraku iz cerke, se nekako bolj to si predstavljala, da bom imela bližje službo, no, pa letala, nisem niti toliko poznala še takrat letalske policijske enote tega dela, ker se vle takrat časih bolj na Gorenjsko regijo, recimo reševanje v hribih, le ni prisotno pri nas dol, ne, tako da nisem toliko še kot mlajša poznala. Potem, ko sem pa to začela spoznavati, mi je pa vsekakor bilo to delo bližje, glizare, te reševanj in tudi helikopter zadelati mi je zelo ljub. Zelo zanimive, ne, sanje, glede na to recimo, da ste ženska, ne, pilot, ki je malo, vas je morda zdaj se ta trend kaj spreminja v prid ženskam, torej je vse več pilotk ali še vedno dominirajo moški? Vsekakor dominira moški, je težko rečem, zato ker mogoče tudi ni toliko žensk, ki bi jih to veselilo, ko bi bile zainteresirane. Se je pa spremenilo to, da je pač zdaj normalno, če je tudi kjera pilotka. Tudi, če smo s kolegico Bredo, če skupi letiva, če so skupi v posadki, ni to nič takega, ne, neobičajnega. Je pa pred leti bilo, od začetka, ko sem prišla, ko še ni bilo v letalski policijski enoti nobene pilotke, ja, vsekakor je bilo. Zdaj pa to se bolj sprejema, ampak da bi pa rekla, da jih pa zdaj kar je toliko več, pa ni, zato ker mislim, da niti toliko punc nekaj bi si to želele. No? In tiste, ki ste delo upravljate dobro? Ja, to bojo drugi povedali, no, glede na to, kar se mi zdi, ja. Morda samo še zaključiva, začeli, prej sva že omenili poplave, pa rečeva še morda besedo ali dve o tem. A je za takšno delo oziroma za reševanje ljudi nasploh v takšnih situacijah potrebna kakšna dodatna, dodatno izobraževanje, usposabljanje? Pa usposabljanje nasploh v letalstvu in vsekakor tudi v naši enoti je tako, da greš postopoma. Začneš z enostavnejšimi nalogami, z nekimi nadzori policijskimi, to reševanje res ponesrečenih, tudi mrtvih, je pa res tista zadnja stopnja, se pravi, da si žiti do tam, da si prišel, marsikaj drugega počel. Tudi nisi takoj v vlogi vodje, si recimo najprej kot kopilot, se pravi, nisi ti tist odgovore, nisi tist, ki odloča. Vsekakor prispeva cela posadka k odločitvami, ampak je ponovat vodja tist, ki reče, a ne, se da naredita boš, a lahko vreme. Tako da greš skozi to stopnjo, da prideš do vodje, si se že si na tak način, da si zraven bil udeležen pri odločitvih, ni bila tvoja zadnja, videl veliko stvari in šele potem lahko to in se že do takrat to naučiš. Je pa vsekakor vsaka tudi odločitev spoh taka v nekih naravnih nesrečah, ker je veliko ljudi, ker vidiš, da vsi rabijo pomoč, tista odločitev, ja, vsekakor vsako odločitvijo se moraš posebej srečati, ni kar nek avtomatizem pa to, ampak si naučen do takrat. Torej učenje na izkušnjah. Tako, tako. Ok, najlepša hvala za tale kratek pogovor. Hvala. To pa je tudi vse, kar smo vam pripravili tokrat, sledimo dogodkom in se gledamo ponovno prihodnji teden. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav!